Predstavljam vam tehnično stanje vozila Volkswagen Passat variant letnik 2016 z 72 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je v odličnem stanju, zadnja prema levo vzmet ter vzmetenje, obe komponenti sta v odličnem stanju, prav tako na desni strani v brezhibnem mehanskem stanju. Ohišje zadnjega diferenciala je popolnoma tesno, rezervoar za gorivo je brez posebnosti, prav tako tudi ponjava pod vozilom levo ter desno brez poškodb. Ponjava pod motorjem je odlično ohranjena brez posebnosti. Sprednja prema, levo, roka, končnik, manšeta ter vzmetenje. Vse komponente so v odlično ohranjenem in brezhibnem stanju. Spodnji del prednjega odbijača je odlično ohranjen ter popolnoma brez posebnosti. Vozilo je opremljeno z letnimi pneumatikami Bridgestone z letnikom izdelave 2019 ter 7 mm profila. Platišče na levi strani je brez poškodb in je v odlično ohranjenem stanju. Prak vozila na levi strani je brez posebnosti, brez poškodb, odlično ohranjen. Prav tako tudi pneumatika in platišče zadaj levo, brez najmanjših poškodb in v odlično ohranjenem stanju. Pneumatike imajo še 6 mm profila. Spodnji del zadnjega odbijača je brez posebnosti v odlično ohranjenem stanju. Pneumatika in platišče zadaj desno sta prav tako brez posebnosti v odličnem stanju. Prak vozila na desni strani je brez poškodb. Pneumatika in platišče spredaj desno prav tako brez najmanjših prask in v odlično ohranjenem stanju.